Gradbena dela na cestišču Tržaške ceste so zaključena. Promet je zopet urejen enosmerno. V kratkem bodo zarisana tudi parkirna mesta. Parkiranje na trgu padlih borcev, ki je bilo omogočeno med gradnjo, ni več dovoljeno. Za potrebe prevoza otrok v šolo Miroslava Vilharja bo staršem omogočeno le kratkotrajno parkiranje. Novost je prepoved parkiranja v modri coni ob koncih tedna in sicer od sobote od 15. ure do ponedeljka do 6. ure. Prepoved bo veljala tudi o praznikih in dela prostih dneh. Preureditev Tržaške ulice se bliža koncu, je tik pred zdajci. V preteklih dneh smo tudi sprostili promet. Promet poteka enosmerno, tako kot je nekoč, torej od Krasa proti zahodu. Nikakor ne v obe smeri. Parkiranje še ni urejeno, ker dela še niso zaključena. Dela na sanaciji oziroma odpravi napak pri polaganju tlakovcev. Ko bodo ta dela končana, predvidevamo nekje v 10 dneh, bomo tudi zarisali mesta, kjer se bo smelo parkirati in takrat bomo tudi uvedli strožji nadzor pravilnega parkiranja na Tržaški ulici. Namreč prvi del Tržaške ulice od nekje od Krasa pa do Mesnice naj ne bi bilo parkirnih mest, potem v nadaljevanju seveda so, vendar v manjšem obsegu, kot so bile v preteklosti. Tako da bomo pridobili dva lepa trga, primerna za manjše prireditve. Eden je na trgu padlih borcev, drugi je pred blagovnico, nekoč blagovnico. In na obeh trgih bodo lahko tudi otroci pričakovali ali pa pred poukom oziroma pričakovali pouk oziroma po pouku se tudi podružili varno, brez umeščanja prometa. Uvedli bomo tudi prepoved parkiranja čez vikend, torej od sobote od 3 popoldan do ponedeljka do 6 zjutraj. Promet bo potekal normalno kot v vseh ostalih dneh, vendar bo pa prepoved parkiranja na modri coni. V te dni bomo tudi poslali obvestilo vsem tam živečim krajanom, da pač morajo umakniti zabojnike z smetmi na svoje zasebne parcele in v dnevih, ko se bo odvažalo smeti, bodo pač premaknili na za to določeno mesta, kjer jih bodo delavci publikusa tudi izpraznili. Do konca meseca bodo pripravili katalog urbane opreme, ki bo opredelil posebno rabo javnih površin, letne vrtove, materiale, barve, lokacije, oblike. Katalog bo usmerjevalne narave za zasebna zemljišča, ki imajo vpliv na javne površine, ter obvezna vsebina za javne površine. Ko bo ta katalog končan, nekje v juliju mesecu, potem bomo tudi upoštevali vsa njegova navodila in ko bomo dajali soglasja vsem ponudnikom na Tržaški, jim bomo tudi pač svetovali, kako naj uredijo zunanji izgled, da bodo ti izgledi nekako, ne enaki, to ne pričakujemo, ampak podobni v enakem stilu. Dvigalo in javno stranišče bosta pričela z obratovanjem po pridobitvi uporabnega dovoljenja, predvidoma do konca julija. V naslednjih dneh bodo namestili še ograje in koše za smeti. Manjka nam še nekaj ograj. Ograje so tam, tisti, ki se večkrat sprehajate po Tržaški, veste, da ponekod smo morali zaradi višinskih razlik prilagoditi pločnike s tem, da smo spustili ali pa celo dvignili pločnik in tam so predvidene ograje zaradi varnosti.